No, smo na delovišču tako imenovane podaljška ceste proletarskih brigad. Projekt je pač zaenkrat poteka v skladu s terminskim planom, sploh ob dejstvu, da smo gradno morali razdeliti na tri faze, ki so odvisne od stopnje pridobljenih zemljišč. Trenutno faza, ki je v gradni, bo predvsem rondo, kjer so trenutno zastoji, še računamo še v letošnjem letu ob vsaj takih podobnih vremenskih razmer, kot so današnje, tudi predan prometu, seveda sama cesta ne, vendar to je bistvo, da bo sproščen promet. Hkrati bomo vložili gradbeno dovoljenje za drugo fazo, tako da bi izvajalec nemoteno nadaljeval. Za tretjo fazo se pa še pridobijo nekatera zemljišča, namreč posamezniki niso znani ali so umrli ali ne živijo v Sloveniji in je težko sploh v teh časih COVID-a prideti do posameznih lastnikov, pač načinov je več, izkoriščamo vse možnosti in upam, no, da bomo tudi ta del v naslednjem letu rešili.